Ma quando lo facciamo, vuoi perché Kdaj je potrebno pokazati nekaj več samozavesti? Precej tekem, ko damo 3 ali 4 gole, ko pa odloča ena sama priložnost, nam ne gre. Danes je nasprotnik zabil iz edine priložnosti, mi smo jih imeli kar nekaj, ampak nismo dali gola. To je v tem trenutku tudi naša največja težava. Fantje se morajo še bolj potruditi in vložiti v to, da bomo boljši in naredili boljši rezultat. Potrebno je tudi nekaj športne pokvarjenosti. questa convinzione giusta la devono tirare fuori da dentro, se non ce l'hanno bisogna che si guardino dentro e lavorino su questo. Ste že izgubili boj za tretje mesto, avete già perso battaglia per terzo posto? No, noi continuiamo, noi cercheremo la mia Filozofija je taka, da se proba zmagati vsako tekmo. Danes se ni šlo, ker je bil tudi Koper dober in je izkoristil to priložnost, katera se jim je tudi ponudila. Mi je nismo in moramo ustrajati še naprej, nabrati čim več točk. Bomo videli, kaj bo to prineslo, a treba ustrajati in igrati do konca. demoralizzante proprio perché comunque hai giocato, hai creato, ma non hai capitalizzato quelle occasioni che hai avuto. Torej, kako opisati ta poraz, je zelo težak za vašo ekipo? Ja, obstaja veliko razočaranje. Mnenja smo, da smo bili boljši na igrišču, prikazali smo več priložnosti. Tudi želeli, mislim, da smo se več. Pač Koper je standardno predstavo znal izkoristiti njihovo priložnost iz proti napada in čeprav smo se na to pripravili, smo vseeno bili na tak način kaznovani. In torej lahko čestitate za zmago ali je precej grenkega priokusa? Seveda, vsako zmago je potrebno čestitati, le rezultat šteje, zato je Koper lahko rečemo zasluženo zmagal, ampak mi lahko imamo glave gor in gremo naprej. Ampak izgubili ste verjetno boj za tretje mesto? Ja, boj je bil izgubljen že, boj ni izgubljen, dokler so še teoretične možnosti. Žal nam je teh točk, ki jih izgubljamo po nepotrebnem, ampak nimamo kaj, moramo iti naprej. Vse skupaj je šola za finale pokala? Ja, sicer o finalu pokala ne razmišljamo, imamo še 2 tekmi pred sabo. Pokal je zgodba zase in ko bodo to na vrsti, bomo o tem razmišljali. Ta zmaga je za vašo ekipo zelo pomembna, ostajate v boju za drugo mesto. Ma sicuramente, penso che questi ragazzi hanno fatto qualcosa di straordinario. Ja, se strinjam, fantje so odigrali odlično tekmo. Ne vem, kaj bi rekel, čestitam fantom, klubu, mestu, vsem skupaj, smo v kvalifikacijah za Evropsko ligo, zato sem tudi prišel v Koper. Odlično. Nei preliminari io ero arrivato per questo e penso che per me è una grande soddisfazione. Odločil pa je Eurogol vašega igralca Lotriča. Sicuramente, però c'è da analizzare anche che ci mancava Alilovic, Čovilo. Ja, sem smo prišli brez 4 standardnih nogometašev, Galešiča, Čovila, Palčiča in tudi Haliloviča. Vsi so odigrali odlično, od Pilčiča do Lotriča. Predvsem za Lotriča sem zadovoljen, kajti pokazal je, da je odličen nogometaš in prav to je čar te ekipe, da zna igralci, ki so na voljo, nadomestiti tiste, ki manjkajo. Un talento importante per la nazionale, penso. Je bil ta derbi eden bolj mirnih izmed vseh letošnji sezoni? Ma secondo me ci sono sempre state delle grandi incomprensioni, perché il Koper ha sempre giocato con... Mislim, da je bilo letos kar nekaj nesporazumov. Edino, kar je bilo, kar sem očital goriški ekipi, je to, da je lani v zaključku prvenstva v Domžalah tekmo odigrala z nekoliko rezervno postavo in s tem tudi posredno vplivala na končni razplet. Vedno pa bom zagovarjal moje fante, jaz sem za pošten boj in tako naj bo tudi naprej. Difenderò sempre i miei colori sociali e la mia città. Torej, kaj reči po takšni zmagi v gosteh? Velika zmaga, veliko veselje, ostajate v boju za drugo mesto? Ja, seveda, vsi smo veseli, da smo zmagali to tekmo, pravi derbi, z Gorice so vedno pravi derbi. Mi smo trenirali ta 2 dni, koliko se je dalo po regeneraciji, smo naredili dobro regeneracijo. Prišli sem in mislim, da smo zasluženo zmagali, čeprav nam je manjkalo 4-5 standardnih igralcev, smo jih drugi dobro nadomestili in mislim, da je res zasluženo zmagali. Lepših zadetkov, vsaj v tej sezoni? Ma, bil je lep zadetek, vendar samo da smo zmagali, nima veze, kdo je zadev. So vas v drugem polčasu domači potisnili na vašo polovico ali ste se tudi sami kaj branili? Mogoče je to že v podzavesti, da vedno tako, ko damo gol, mogoče se malo vrnemo nazaj, vendar mislim, da je to bilo malo taktičnega in na srečo nam je uspelo, da smo zmagali to tekmo.
in sedaj odprt boj za drugo mesto. Ja, seveda, sem slišal, da z Domžale igrale iz Velenjem 0-0. Gremo zdaj v Domžale, da še tam dobimo te 3 pike in gremo tekmo po tekmi in upam, da tudi to zmagamo. Še boj za naslov prvaka ste podaljšali. Ja, čeprav Maribor je Maribor, mi gremo zdaj, da osvojimo to drugo mesto. Naš cilj je zdaj osvojena Evropa, zdaj nam je drugi cilj, da smo drugi.